Sedaj za Dejali Prandinija, ki praktično nosi na svojem hrbtu težo italijanskega uspeha na tem svetovnem prvenstvu. Se spomnite, Adel Bodna lani, ko je zmagal Kranjec. Dejali Prandini je vodil takrat po prvi vožnji, pa odstopil v finalu. Mislim, da je fair, da mu privoščimo sedaj. Ja, zdrsnil nekje na sredini, tudi takrat v Adel Bodnu pa dobro začel. Tokrat se mi zdi v svojem slogu borben, ampak bomo videli, kaj bo uspel v tem srednjem delu. Ledene, težke predeli prog mu ustrezajo. Tudi v težavah. Ja, tu, ker je Nemec odstopil, ni bilo vse čisto. Da le ne bo preveč, imamo občutek, da celo preveč zavija na samo postavitev. Da bi lahko bolj spustil smuči. 53 stotink sekunde zaostaja, težko bo prehitev Fevreja. Kaj pa Švarc? Švarc na drugem mestu za ostankom 87 stotink sekunde. Če bi bil zdaj Dejali Prandini drugi, ko bi prišel v cilj, bi bila to medalja za Italijo. Kakšen uspeh zanj? Ja, ni tako vrhunski kot v prvi, predvsem linijsko recimo, poskuša pa biti natančen, tudi dobro uprto snežno površino. Ni se dal zmesti, tako kot v Adel Bodnu za enkrat. Ali bo rešil odličje, poglejmo, zadnji metri za Dejali Prandini, a drugi je! Drugi je Luka Dejali Prandini! Bravo, zdržal sicer stežavo. Kakšno zadovoljstvo zdaj! Ampak rešil Italijo. Čestitke Dejali Prandini, sicer ni prevzel vodstva, to da poglejte ga, povsem iz sebe je, zdržal je, sicer zaostal za Fevreja, vendar mislim, da Dejali Prandinija to zdaj ne moti. Prav nič. Francozi imajo zlato, Dejali Prandini odličje, ali...